kaj misliš? A v življenju ti vodiš druge ljudi ali drugi ljudje vodijo tebe? Oziroma morda boljše vprašanje, ali si želiš ti voditi druge ljudi ali si želiš, da bi drugi ljudje vodili tebe? Moj odgovor na to vprašanje je morda nekoliko presenetljiv. Povem ti ga na koncu tega videa, ko sledi tudi en kratek miselni izziv. Za začetek bi pa rad povedal, da je vodenje v Sloveniji nasploh, po mojem, najbolj zaradi zgodovinskih razlogov, zelo napačno gledano. Vodenje v našem kulturnem prostoru ponavadi vidimo kot nek vertikalen odnos, nekoga, ki je nad in nekoga, ki je pod. In tisti, ki je nad, potem zatira, postavlja omejitve, izkorišča in v naši kolektivni zavesti slovenski nekako, kot pravim, najbrž zaradi zgodovinskih razlogov, pa tudi zaradi kakšnih drugih, je, da moramo voditelje zatirati in da se moramo izpod njih osvobajati. V teh dneh mineva natanko 20 let, odkar se mi je zgodila ena dost nenavadna stvar. Bil sem v Tezeju, v Franciji, na svoji prvi tišini, sedel na, to je taka tišina za cel teden, sedel sem na enem hribu, gledal navzdol po pokrajini in bral sveto pismo Janezovo evangelij, tam nekje na sredini. In en odlomek tam noter me je tako močno začaral, da sem potem bral še kar naprej, cel Janezov evangelij do konca, potem še kar nisem mogel nehati in sem se vrnil nazaj na začetek in bral od začetka še potem do tega odlomka. Šlo je za odlomek o dobrem pastirju. To je ta odlomek, ki ga katoličani beremo tudi na današnji dan, ko je nedelja dobrega pastirja in v katerem Jezus reče, jaz sem dobri pastir in dobri pastir da življenje za svoje ovce. Na ravni občutkov se od tega odlomka še zdaj po 20 letih v bistvu spominjam tega miru, te sreče, da je nekdo pripravljen dati svoje življenje zame. Kako me je to preplavilo res in mi kar dalo zagona, da sem prebral potem tisto knjigo celo do konca in pol še od začetka do sredine. Na ravni misli me je pa najbolj fascinirala ena sama misel in sicer, ko Jezus reče, da bo pač dal svoje življenje in reče, nihče mi ga ne more vzeti, ker ga dam sam od sebe. Oblast imam, da ga dam in oblast imam, da ga spet prejmem. Torej, ta paradoks matematični, ne? Nihče mi ne more mojega življenja vzeti, ker ga dam sam od sebe. In ko govorimo o vodenju, se mi zdi ravno to ena taka dost močna stvar. Namreč, voditelje nas je pogosto strah, da nam bo nekdo vzel naše življenje, v simbolnem povenu. Da bo propadla organizacija, ki jo vodimo, da bomo mogli se komu zameriti, da nas bojo v mediji raztrgali, da bomo padali v rok v nemilost nekoga, kakorkoli. In v tistem odlomku v resnici nastopajo tri osebe, tri vloge, ki so povezane z voditeljstvom. Prva je tat, druga je najemnik in tretja je dobri pastir. In najverjetneje imate izkušnje z vsemi tremi tipi voditeljev, s tatom, z najemnikom in z dobrim pastirjem. O tatu sploh nimamo kaj izgubljati besed. Pride za to, da zakolje svoje ovce in jih izkorist in izcuza in potem pusti razdejanje in gre. Zanimiv mi je pa najemnik. Najemnik pa piše, da je oseba, je tisti tip voditelja, ki sicer za ovce lepo skrbi, ampak ko pa pride volk, torej ko pride prva nevarnost, jo pa popiha in pa tako zelo, zelo dobro piše, je pač najemnik in mu za ovce ni mar. Torej v resnici je dobro skrbel do prve nevarnosti, ampak pač njegova vloga je najemnik in zato je pač popihal. No potem je pa še tretja vloga, dobri pastir, ki pa v bistvu za svoje ovce da življenje. Zdaj, te ovce, pa voditelji, pa pastirji, iz tega smo se že na socialni akademiji malo norca delali, smo posneli 15 risank iz serije Ferdo in pastir, ampak in je mogoče malo taka nenavadna, ne, ker tudi potem hitro kristjani ratamo ovce in tako naprej, ampak mene fascinira pri tem prav to, dati življenje, voditelj kot tisti, ki je pripravljen dati življenje za svoje, za tiste, ki jih vodi.
Kot vodja si pogosto stisnjen v eni taki preši med zunanjem in notranjim okoljem. Po eni strani si odgovoren za celoto, pokasiraš vse, kar zunaj, od zunaj pride, po drugi strani moraš pa navznoter odgovornost razporejati, razdeliti. In posledica tega je, da si velikrat kriv za marsikakšno stvar, za katero v resnici objektivno nisi kriv, ampak gre pač za neko odgovornost, ki jo nosiš že samo zato, ker si vodja, pa čeprav vsega pač enostavno ne moreš imeti pod kontrolo. Po drugi strani biti vodja pomeni videti 2, 3, 4 korake naprej in na nek način obvarovati organizacijo, družino pred volkovi, ki utegnejo pridati. Po tretji strani biti vodja pomeni zagotavljati zelene pašnike, zato da se noter lahko vsi pasemo in da vsak osebnostno raste, da se znotraj teh pašnikov vsak razvija v tisto najboljšo verzijo samega sebe, ki v njem nekako počiva. Tako kot vodja morda pogosto zapademo nek strah in ne vodim kot dobri pastir, ampak morda zdrknem celo v vlogo tatu ali pa najemnika, ali pa morda pač sem približno dobri pastir, ampak čist življenja za stvar pa mogoče ne bi dal. In zdaj, če gremo nazaj k izhodiščnemu vprašanju, torej biti voditelj ali se pustiti drugim, da te vodijo. Jaz mislim, da je vsak od nas, čist vsak od nas poklican k temu, da je voditelj. V zelo različnih situacijah. Morda si lahko voditelj velikega podjetja, multinacionalke, morda manjšega, morda imaš svoj SP, morda nevladno organizacijo, morda pevskega zbora, morda zakonske skupine, morda svoje družine, morda zgolj samega sebe. Ampak čist vsi, vsak od nas je poklican k temu, da je voditelj. Po drugi strani pa mislim, da ne moreš dobro voditi, ne moreš voditi tistega, karkoli že vodiš, v vlogi dobrega pastirja, če na drugi strani tudi sama nisi vodena v duhu tega dobrega pastirja. Torej, če ne čutiš, da je nekdo zate tisti, ki te vodi, ki je pripravljen dati svoje življenje zate. Kaj v bistvu pomeni biti voden? To ni nujno vedno nek vertikalen odnos med šefom in podrejenimi ali med vodjo in prostovoljcem ali kakorkoli. To so lahko popolnoma horizontalni odnosi. Lahko gre za nekega mentorja, lahko gre za nekega prijatelja, lahko gre za podcaste, ki jih poslušaš in je pač nek človek, ki te zelo, zelo navdihuje. Lahko gre za molitev in čutiš Jezusa kot svojega voditelja ali pa kakšnega svetnika. Ni nujno, da je ta oseba živa, ampak čutiš, da bi ta oseba zate na nek način dala življenje, te ta navdihuje, ti kaže luč na koncu predora in z njenim razmišljanjem se zelo, zelo poistovetiš. In zdaj miselni izziv. Tale prvi je pričakovan in dost lahek. Koga vodim? Komu sem jaz voditelj? Komu sem jaz voditeljca? Morda v organizaciji, morda samo nekega oddelka, morda v firmi, morda svoje družine, samega sebe, morda kot prostovoljc, prostovoljka, morda svojih otrok, kakorkoli. Drugi je pa malo bolj tricky. In sicer, kdo so bili moji voditelji v moji preteklosti, ki sem jim lahko hvaležen ali pa hvaležna, da sem to, kar sem danes. Kdo so bili tisti, ki so bili pripravljeni na nek način dati svoje življenje zame v pravem ali pa v prenesenem pomenu besede in ki so mi zaradi tega, ker so mi omogočali zelene pašnike, dobro pašo, omogočili to, da sem danes to, kar sem. Tretji je pa morda še najbolj tricky, da rečem tako, je pa, kdo so takšni moji voditelji danes, prav zares. Kdo so danes tiste osebe, ki bi jim jaz lahko rekel, da so voditelji. Sam lahko zase ne bom govoril o konkretnih imenih, ampak lahko naštejem kakšnega človeka, katerega kolumne berem, katerega podcaste poslušam, potem so to kakšni osebni prijatelji, in pa tudi kakšna oseba, ki ni več živa, pa čutim, da se z njo lahko povežem na tej ravni, da jo imam za svojo ali pa ga imam za svojega voditelja. Hvala vam, da ste bili z mano do konca.
Vesel bom vašega odziva, vašega komentarja na to pastirsko nedeljo in se vidimo naslednjič. Hvala, srečno.